za nas izredno pomembna tekma. Mi si še nismo zagotovili obstanka oziroma pozicije, ki bi nam omogočila, da se izognemo temu devetemu mestu. Prihaja nam Bravo, ekipa, ki igra zelo dinamičen, hiter nogomet, presenečenje letošnjega prvenstva. Tako da nas sigurno čaka ena lepa in tudi težka preizkušnja. Tako da se nadejam eni zahtevni, dobri tekmi, po kateri verjamem, da bomo uspešni. Ja, predvsem odgovornost v igri, kot to, kar smo se že pogovarjali z igralci, ob izgubljenih žogah, da smo dejansko bolj agresivni na nasprotnika in na žogo, da se ne bo dogajalo to, v katerem, kako nas je Celje kaznovalo in tudi Bravo je v tem segmentu igre zelo močen, tako da to moramo izboljšati. Na drugi strani pa seveda situacije, v katerih smo tudi v Celju jih imeli kar nekaj, poskušati izboljšati in priti do zaključnega udarca, v katerem bomo zadeli. Vsak niz pozitiven je dobrodošel in se ga seveda veselimo. Hočemo nadaljevati to, hočemo tudi ta niz zmah na domačem igrišču nadaljevati tudi v tej tekmi, tako da se bi veselili seveda teh tako željenih treh točk, ki bi nam približalo tistemu cilju, ki si ga želimo v zaključku te sezone.